Pozdravljeni še poslednjič v tej dvorani. Verjetno si delimo navdušenje nad tem, kar je bilo prikazano na vrtiljaku. Vrteli smo se hitro, vendar učinkovito. Učinkovito je bilo tudi delo v projektu in spoznali smo resnično zelo, zelo dragocene, zanimiva orodja, ki jih bomo lahko uporabili pri nadaljnem delu. Nadaljne delo je pa pravzaprav tema, ki se bomo dotaknili zdaj in vabim tebe, Teja, da nam poveš, kako si to zamišljate na ministrstvu. Mi imamo svoje ideje vsekakor, vi pa, kot ponavadi, zagotavljate pogoje za to, da jih lahko uresničujemo. Izvoli. Hvala lepa. Lepo pozdravljeni še enkrat v imenu ministrstva, še posebej v imenu sektorja za izobraževanje odraslih, ki, kot je bilo danes že večkrat izpostavljeno, pač bedi nad področjem, ki je danes predmet te konference. Jaz sem zdaj ugotovila v današnjem dnevu, da bom v resnici strnila misli, ki so jih današnje predavateljice, govorke v jutranjem delu ves čas izpostavljale, kar me v resnici veseli, ker mi to mogoče pove, da gledamo vsi v isti konec, ali kako ne rečem, ali pa imamo enak pogled za naprej, kar se tiče razvoja kompetenc odraslih, kako bi to področje bi bilo potrebno ali podpreti, ali še dodatno razviti, ali pa pač nadaljevati začrtano pot. V resnici bi mogel verjetno reči, ko govorimo o kompetencah, še kakšno besedo na temo, kaj je sploh, a bodo še ostale tiste temeljne kompetence, o katerih je bilo danes govora, ali se bo pač z razvojem družbe, sveta in še česa in s spremembami, ki se dogajajo, bilo potrebno razmišljati o nekih drugih kompetencah, ampak mislim, da niti ni toliko važno, o kakšni točno kompetenci govorimo, ampak o tem, koga moramo imeti v mislih. In ne glede na to, kako se in okolje in delovno okolje ali pa okolje kot narava spreminja in razvija in se avtomatizirajo stvari in neki procesi, ki so v preteklosti potekali zdaj na drugačen način, motorizirani in tako naprej, je še vedno tako pač predstavljajo predstavniki dela oziroma bi mogli predstavljati, je v ospredju človek oziroma posameznik zaposlen. Jaz pa mislim oziroma se verjetno vsi s tem strinjamo, da bi tako moglo biti tudi v družbi na splošno in se bi mogli pogovarjati o ljudeh oziroma o vsakem posamezniku. In zato na tem področju, kot smo danes že slišali, jaz mislim, da je ključno in mislim, da bomo tudi pač na ministrstvu stremeli k temu naprej, načrtovanju strategij oziroma razvoju tega področja in snovanju projektov in nalog, da je treba izboljšati raven pismenost pa temeljnih zmožnosti, ne glede na to, kako se bo tem zmožnostim reklo oziroma katero področje posameznika bo tisto, ki ga bi razvijali oziroma bi ga podprli. In za to področje absolutno podpreti oziroma nadaljevati razvoj programov in gradiv, ki bi podprle te programe. Ta trenutek smo, kar se razvoja programov tiče, kar smo tudi danes že slišali in se je to zgodilo prav v tem projektu, so koraki bili narejeni, pri gradivih smo pa še kar, sploh kar se tiče e-gradiv, še kar v zadi, oziroma razvoj tega dela ni šel v koraku z razvojem javnoveljavnih programov, in to bo pač potrebno pokrepiti še za naprej, pa seveda tudi še razvoj kakovosti, kar je bilo pa tudi izpostavljeno danes večkrat. Zato so pač pomembna ta področja, kot sem jih tukaj navedla, ne samo, da se razvija kompetence odraslih, ampak da se jih kakovostno razvija s ciljem, z namenom, z učinkom, da ga znamo prepoznati in da ga tudi opazimo mi kot tisti, ki skrbimo za ta razvoj, da ga opazi družba in da ima vsak ali posameznik ali pa družba kot taka nekaj od tega. Ni dovolj seveda verjetno, da se razvija samo kompetence odraslih kot takih, ampak tudi strokovne kompetence strokovnih delavcev, ki s temi odraslimi delajo. Še enkrat podarek skrbi za kakovost,
združenja oziroma te združenja, no, to se zdaj tako malo čudno sliši, ampak skupnosti izobraževalcev odraslih, pa tudi organizacij za izobraževanje odraslih, ne glede na to, ali so javne, ali so zasebne, so neke druge pobude. In brez spodbujanja neformalnih oblik učenja ali pa nasplošno vseživljenjskega učenja pač ne bo šlo, ni dovolj samo spodbujati odrasle za vključevanje v formalne oblike učenja oziroma za pridobitev formalne izobrazbe. Vse prevečkrat je to vezano na trg dela, kar s čimer ni sicer nič narobe in je prav, da se to področje podpira in se ga razvija, kot smo pa danes večkrat slišali in še enkrat mislim, da je prav, da poudarimo, da pa delovno področje ali pa delovna sfera ni vse, kar človek v življenju ima. Ne nazadnje po upokojitvi, če ne prej, je treba zaživeti tudi izven delovnega okolja, se izpopolniti sebe kot osebo, da lahko živimo v polnosti in se potem izkažejo tudi neke državljanske vrline ali pa sodelovanje v družbi, razvoj družbe in tako naprej. In kar je bilo tudi danes že izpostavljeno, predvsem dr. Cavle je to izpostavila, socialna pravičnost v sistemu izobraževanja, se pravi, da tisti, ki so že bili pozabljeni, da se jih vključi nazaj. Hkrati je pa vsem treba dati možnost vsem za vključitev. V zdajšnji finančni perspektivi, se pravi tudi v tej perspektivi, ko je bil ta projekt, v katerem je danes govora del te perspektive, je bilo zelo poudarka na res na ranljive ciljne skupine, na manj izobražene, na starejše odrasle. Hkrati se je pa izkazala potreba, da tudi nekdo, stojim pred vami, nisem starejša od 45 let, nisem nižje izobražena, inštrument SVOS mi je pokazal, ko sem ga rešila, da nisem najmanj usposobljena na tem svetu. Hkrati pa še vedno mislim, da bi rabila ali za svoj lasten interes, za potrebe dela, ki ga upravljam, ali pa ki bi ga mogoče upravljala kdaj kasneje, vse en izobraževanje pa pač za to vrstno vključitev pač ni bilo možnosti oziroma jih je bilo manj. Zato mislim, da je treba za naprej odpreti, se reče temu ciljne skupine, a ne, ponuditi izobraževanje vsem, hkrati pa poskrbeti za opolnomočenje tistih, ki bi pa to resnično še najbolj potrebovali, da sploh prepoznajo to potrebo, da prepoznajo smisel izobraževanja oziroma usposabljanja oziroma pridobivanja novih znanj, novih spretnosti, novih kompetenc, ali za svoj lasten razvoj ali pa pač tudi za potrebe dela, če je temu tako. Zato, da bi lahko lažje potem tudi obvladovali življenjske naloge, uporabljali tehnologijo, ki je na voljo sistemu, olajšali neke procese v življenju, skrajšali neke načine izpopolnjevanja svojih nalog. In v tem kontekstu je pač treba tudi poskrbeti za kakovost tudi neformalnega izobraževanja odraslih. V smislu, da ni dovolj, da se ukvarja s tem, da zdaj po domače rečem, vsake ima 5 minut časa, vendarle so andragoška spoznanja pomembna pri podajanju znanja oziroma pri delu z odraslimi in je temu treba slediti verjetno tudi v neformalnem izobraževanju, če želimo, da je kakovostno, da je primerno, da je, in da je predvsem, da da učinke, da odrasel, ki se ga udeleži, dobi tisto, po kar je prišel, ne sam papir. Zdaj, čist tehnično ali operativno, to pomeni vnaprej še vedno, tako kot do sedaj, dodelitev nalog javnim zavodom z področja, to je tako kot je ACS in še druge organizacije, tudi javnim organizacijam za izobraževanje odraslih, pa tudi seveda drugim deležnikom na tem področju za razvoj, za sodelovanje oziroma za neke skupne premisleke, kam naprej in na kakšen način in kako prije do nekih srednjeročnih ali pa daljnoročnih ciljev, ki nam jih ne nazadnje postavlja resolucija o izobraževanju odraslih, evropski dokumenti, če želimo doseči vključenost vse življenjsko učenje, tako kot je nastavljeno do leta 2030, bo treba še kar na tem področju strniti vrste in delati z roko v roki.
Seveda ni dovolj samo razvoj kot strokovni razvoj področja, potrebna so sredstva za udeležbo vseh bodočih udeležencev v izobraževanju odraslih. In predvsem, če želimo doseči res čisto vsakega in mu potem tudi omogoča, da se udeleži vseh mogočih izobraževanj oziroma priložnosti za učenje, izrazito verjetno povečati promocijo vseživljenjskega učenja, dati poudarke na dobre plati izobraževanja, predstaviti vse mogoče možnosti, kako lahko pridobivamo znanje in kaj to pomeni za osebno rast človeka kot takega, pa tudi družbe. In ena od takih premikov bi verjetno bila ali pa bo, recimo, da se bomo trudili, da pridemo v nekem srednjeročnem časovnem okvirju do tega, da v javno službo, ki je bila tudi danes izpostavljena, v kateri je trenutno poleg programa osnovne šole za odrasle še svetovalna dejavnost, ostale dejavnosti izobraževalne pa pač niso del tega, da se en del izobraževalne dejavnosti, tukaj zdaj govorimo o javno veljavnih izobraževalnih programih za odrasle, prestavi v javno službo in se s tem omogoči stalen dostop vsakemu, ki želi se izobraževati do teh programov. Seveda potem z neko, verjetno neko malo bolj ciljano kampanjo za tiste, ki res bi družba kot taka mogla reči, da bi to še posebej potrebovali in bi bilo koristno, da se tega udeležijo, ampak na najbolj načelni ravni pa dostop vsem. Toliko z moje strani, kar se tiče pogleda za naprej. Se vam zahvaljujem za pozornost. Hvala lepa. Lepa hvala, Teja. Začeli smo z glasom odločevalcev, nosilcev politike, zaključili in lahko samo ugotovimo, da so naša prizadevanja dokaj z roko v roki, tako v preteklosti kot tudi v prihodnosti. Mislim pa, da imamo kakšno minutko ali dve za morebitno vprašanje, po še kakšni morda večji konkretizaciji prihodnosti, a bi kdo želel še kaj povprašati, da ne gremo domov. Radovedni je vedno dobro, ampak da ne gremo domov s kakšnim vprašanjem, ki nas žuli, pa ga nismo zastavili. Ne? Ne. Tudi to se zgodi. To imamo, Tanja, izvoli. Pa da boš Teja slišala, kaj smo pa v eni od skupin, ko smo poslušali rezultate aktivnosti kakovost, predlagali, da gre tudi svetovalec za kakovost v javno službo in tudi podporna dejavnost, promocija, tako da smo še malo razširili naše želje, ker s tem mislim, da bomo res tudi lažje podprli vse to, kar smo zdaj govorili danes. Hvala. Ja, prav je, da ti naše želje ciljajo visoko, potem pa seveda življenje pokaže svoje, ampak z eno prizadevnostjo, ki je bila danes tudi ves čas pravzaprav ilustrirana, se da tudi take visoke želje uresničiti. Bi si pa z vami želela deliti eno tako dost svežo informacijo, ki je priletela preko Twitterja, strani ene naše irske kolegice, ki pravi, naslednje leto, se pravi 2023, bo Evropsko leto spretnosti. Kakorkoli jih potem prevedemo v naša okolja, v naše delo, ampak mislim, da je to še en tak puš, je rekel Gregor prej, v to smer, da to problematiko še bolj osvetlimo, še bolj si prizadevamo, da res doseže slehernika, ker ja, vsi smo ranljivi, eni bolj, drugi manj, ampak za vse si je treba prizadevati.